Dober večer in dobrodošli v dogodkih tedna. Pričel se je veseli december, ki je za marsikoga najlepši in najbolj razigran mesec v letu. Letošnje prireditve v Litiji bodo potekale pod geslom Čarobna Litija. Prvi dogodek je bil v sredo, ko se je na Valvazorjevem trgu odvijal Miklavžev sejem, katerega krona je bila prižig lučk. Natanko ob 17. uri je naše mesto ob Savi zažarelo v svetlobi živopisanih lučk in mesto je postalo res čarobno. Ja, danes je res prvi Miklavžev sejem v Litiji. Lani nas je opogumil obisk ob prižigu lučk in zato smo letos razširili ponudbo. Ponujamo vse na sejmu, kar rabi Miklavž za dobro obdaritev otrok. No, tule za nama poteka tudi program. Kaj ste uvrstili vse na program? Ja. Na program smo uvrstili kar en lep seznam domačih izvajalcev. Zdaj le poslušamo pritrkovalce. Potem se bojo predstavili mladi iz glasbene šole Kokal. Sledi nastop mešanega pevskega zbora Gimnazija Litija in za zaključek pihalni orkester Litija. V nadaljevanju še seveda pohod z baklami, to pa je zdaj že tradicija. Tako, pohod z baklami organiziramo od ponovne otvoritve rudnika Sitarjevec, kar lepo se je prijel med domačini, pa tudi obiskovalce iz širše okolice imamo. Tako da tudi letos pričakujemo najmanj 200 pohodnikov, v rudniku pa jih pričakuje skupinica nagajivih škratov in pa letos tudi Litko, sicer karnevalska maskota, ampak škrat. To se pravi, tale sejem bo postal tradicija, Alenka, kakšni so načrti? Načrti so mogoče v smer dobrodelnosti. Namreč tudi drugi organizirajo Miklavževe sejme za razliko od božičnih z dobrodelno noto. Mi pa si želimo tudi skozi sejem, ker smo ga združili s pohodom, promovirati tudi tradicijo občine Litija. Rad bi poudaril, da je občina Litija v sodelovanju z Zavodom za kulturo, mladino in šport pripravila bogat, bom rekel, kulturni in glasbeni program v prazničnem decembru. Začnemo danes z Miklavževim sejmom, pohodom v rudnik Sitarjevec in pa slavnostnim prižigom lučk. Zelo rad bi pohvalil Zavod za kulturo, mladino in šport, ki je pripravil, bom rekel, program letošnjih prireditev. Občina Litija jim je pač prisluhnila in stala ob strani, da bomo te prireditve naredili v korist vseh naših občanov in občank. V bistvu letos glavni poudarek je to, da smo uporabili tri glavne litijske barve, so bela, rumena in modra, s tem, da smo belo uporabili samo za objekte, vence, fasad, nekak gabarite hiš in tako poudarili v bistvu arhitekturni del mesta in pa urbanizem. Hkrati pa potem smo želeli tudi, da se koncentracija osvetlitve iz roba mesta v bistvu zgošča proti središču in tako se nekak vrhunec doseže v starem mestnem jedru in pa na mostu, ki je letos novost, ki je okrašen v stilu Golden Gate Bridge v San Francisco in tako še poudari povezanost med levim in desnim bregom Litije. Hkrati pa smo v bistvu poudarili tudi to glavno tranzitno os skozi mesto, ki je preko Zasavske ceste, mostu in Ljubljanske ceste, kjer v bistvu vse mimoidoče in pa obiskovalce Litije nagovarjamo z neko simboliko litijsko, kot je litijski grb in pa vaška situla. Pozabili pa nismo niti na graško dobravo, pa upamo, da bo pa na tem območju še malo bolj ambiciozna okrasitev v naslednjih letih. S kakšnimi sredstvi ste razpolagali oziroma ste kaj dokopili novega? Vemo, da nekaj lučk je bilo, ne, pa verjetno za vaše ideje je bilo to skoraj da premalo. Ja, letos smo imeli kar, glede na to, koliko malo časa smo imeli, pa smo imeli veliki idej v tem kratkem času, je bila v bistvu malo časovna, malo pa finančno zmanjkalo za celotno okrasitev, zato upamo, da se bo to nadaljevalo v prihodnjih letih. Sama finančna konstrukcija v Litiji, mislim, da zdaj ne me mene konkretno za vsak evro držati, no natančno, ampak vem, da je bila v Litiji okrog 3000 evrov, pa se je potem, meni se zdi, da je vsaj podvojila.
če ne še nekoliko povečala, zato da smo dokupali tale del telih vej v Valvazorjev trgu, ki se bojo prižgale, in pa most je v celoti nov, pa srebrna smreka pred občino, ki je letos okrašena modro z utripajočimi belo razsvetljavo. Ta teden je poleg prednovoletnih dogodkov minil tudi v znamenju kulture, saj smo v torek praznovali ta veseli dan kulture. Knjižnica Litija je v ta namen pripravila dve prireditvi. Prva je bila v ponedeljek v krajevni knjižnici Šmartno, kjer je svojo pesniško zbirko predstavila Marija Smolej, ki je javnosti znana tudi kot slikarka. Prve knjige so šele danes prišle, jaz sem mislila, da jih ne bo. Tako me je bilo strah, da nisem spala po noči. Kakšne pa so vaše pesmi, kaj upisujete? Ja, vse sorte, odvisno od razpoloženja, kakšna rata tudi po noč recimo, celo v temi. Pa ko gledam naravo, ko se peljem z avtom, začnem, tako je nastala pesem Trgatev recimo in tako naprej. Kar me se spomni na kaj in začnem pisati. Gospa Marija, kako pa sedaj naprej? Še ustvarjate? Ja, še, sej, vsake tok časa kakšno napišem, če drugega ne saj kratek vers ali pa kakšen dovtip, ne, ker te imam tudi na konc knjige, na konc pismi, in kakšne take domislice kratkočasne ali pa take, ki svet opisujejo, ki nam propada v bistvu, ne. Ja, upam, da bo še kaj nastalo. Vi ste tudi znana po slikanju, torej veliko rišete, slikate. Kako zdaj to združujete obe te umetnosti? Ja, slikam ne več veliko, sem pač poslikala, prefotografirala slike, ki jih imam doma po stenah, polno, ne, in sem jih objavila v knjigi, tako da imam mal risb, mal karikatur, mal ilustracij in slike, v glavnem akvarele pa enih par teh drugih barov. No. Gospa Marija, pa kaj ste bolj, pesnica ali slikarka? Nič nisem, ne, malo tega malo unga, nič se ne predstavljam, kaj sem. Ne. To je res čisto iz vsakdanjega življenja, mi pride na misel. In tako me je doletel, da tudi v Vrbi prebiram svoje pesmi ob kulturnem prazniku. V soboto sem bila v Čopovi rojstni hiši, sem prebrala pesmi nekaj, nas je bilo veliko gorenskih tudi pesnikov, ne, se dobivamo vsak let po Izlakah, dol na Savski literati in tako naprej. Sodelujem, kjer je pač možno. Drugi del prireditve pa je bila razstava fotografskih del, ki so nastala za natečaj Skriti kotički okoli nas. Natečaj so razpisali občina Šmartno pri Litiji, javni zavod Vogenšperk in knjižnica Litija. Nanj pa se je odzvalo 14 fotografov. Komisija je za najboljšo izbrala fotografijo Prišla je jesen, avtorja Mirana Škulja. Druga prireditev je bila v torek v Litijski knjižnici, kjer je bila predstavitev nove številke literarne revije Regrat in likovne razstave Društva Lile, mostovi čez reko Savo v naši občini. Regrat prinaša tisto, kar prinaša Sava. Pri Savi pa tudi nikoli ne vemo, kaj nam bo pustila, kaj bo naplavila oziroma kaj bo odložila. Nekaj pesmi, nekaj proze, predvsem pa nove izzive, ker vsakršni regrat, vsakršna številka regrata zbudi, vznemiri ustvarjalce, da pripravijo nekaj ustvarjalnosti za naslednjo številko. Torej, letošnji zimski regrat se sprašuje, kaj bo prinesel prihodnji regrat. Regrat je stara publikacija, je stara revija, poletik seveda, nenehno je prisoten, kljub temu, da ne izide prav veliko. Kako pravzaprav držite vse skupaj? Regrat, za tiste, ki so morda pozabili ali pa ne vedo, to je takšna literarna revija, ki s svojimi črkami oziroma kraticami pomeni, da revija gradi atmosfero v občini Litija. Že dolgo je prisoten, včasih malo presahne oziroma se malo upeha, izpoje, potem pa pesniki, ustvarjalci, ljudje, ki imajo kaj povedati, nekako napolnijo jadra in tukaj je knjižnica, ki to ustvarjalnost z veseljem
zajame in jo poda v javnost. In v tej tematski savski številki regrata najdemo ustvarjalce iz društva Lila, sekcije Lila piše. Zelo pa nas veseli, da smo prestregli tudi ustvarjalnost društva upokojencev Litija, sekcije literarne njihove. Sicer so pesmice, ki smo jih objavili, delček letek seveda malo starejše, a vseeno vredne pozornosti. Javni zavod za kulturo, mladino in šport Litija in knjižnica Litija vabita na pogovorni večer približevanja, ki bo v ponedeljek ob 19. uri v modri sobi kulturnega centra. Gost bo priznani slovenski kuharski mojster Slavko Adamlje, ki je po rodu iz Šmartnega pri Litiji. Za njim je bogata kariera in zagotovo bo povedal marsikaj zanimivega o njej, obenem pa dal kakšen namig za dobro obloženo praznično mizo. Knjižnica Litija vabi v torek ob 19. uri na predavanje s projekcijo Lepota dragih, pol dragih in okrasnih kamnov. Predaval bo Tone Klinc, ki je sicer bolj znan kot uspešen vrtnar, vendar pa so njegova velika ljubezen tudi dragi kamni in njihova obdelava. Poseben gost večera bo dr. Miha Jeršek, geolog v Prirodoslovnem muzeju in velik estet, ko gre za dragulje in nakit. Javni zavod za kulturo, mladino in šport, enota Kulturni center, vabi jutri v soboto ob 10. uri na še zadnjo otroško matinejo v tem letu. Otroci si bodo lahko ogledali predstavo Nagajivi škrat Polde v izvedbi gledališča Kolenc. Obiskal pa jih bo tudi Božiček. To so bili nocojšnji dogodki tedna. Lep večer in lahko noč želim.